Moja Slovenija je moja vozenica, majhna, skrivnostna in stisnjena med mogočno reko Dravo in vrhovi Pohorja. Koroška je zakladnica presenečenj. Tudi v vozenici imamo veliko malih in velikih zakladov. Le odkriti jih je potrebno. Gosti gozdovi Pohorja nas vabijo svoje naročje in nam šepetajo. Pridi in spočila se bosta tvoja duša in telo. Pridi in prisluhni zgodovini naših prednikov. Naj te domišljija popelje v svet graščakov in vitezov, ki so tukaj pustili svoje srce. Zdaj je čas za mojo Slovenijo, mojo Koroško, mojo Pohorje. Zdaj je čas za mojo vozenico.